Potem bom pa še jevo, tako kot sem mlada, to bi zvičal, da sem kadil v avto. Dan, pičem do prijatelja, ki je počen na avte, res mislim počen na avte. Včasih bi lahko rekel tako, kot Jure Gregorčič, da se mi zdi, da sva brata po bencinu, ker takrat, ko govoriva, govoriva, mislim, v avtih. Vem, da bi rad sprobil Mustanga, vem, da v tem trenutku voz tudi od Mustanga brata, ali pa dajmo reči temu bratranca, Focus RS. Par dni nazaj mi recimo tale SMS poslal, ček se malo. Stari, za 2 meseca so mi dali Focus RS, 3 pikce, res je petarda, 3 pikce, včeraj na nekih ovinkih pred mano vozila Carrera GTS, pa se ni mogla odlepati in to avto za 40 jure na odušen sem, tada greva in Giro. Se bova zapeljala kaj kam pojesti, si lačen, ja, sem, to je to po mojem. Ja pa hecen, ker večino ljudi njega pozna bolj po kakšnih drugih stvarih. Jaz moram reči, pa sorry stari, da nisem njegov največji fan, ampak ko prije do avtov, se mi pa zdi, da se kar ujamava. Oba dva imava rada klasike, oba dva obožujeva predvsem vožnjo skozi ovinke. To je to, pičim na morje, grem na kosil, nimam namena, ki je ful snemat, se pa ponovat razvije kakšna dobra debata, tako da bom telefone priklopil, pa naj se zgodi, kar se hoče. Pripravljen, nimam kakšnega hudega scenarija, jebem ti brencle. Se veš, ne, naj stvari so 3, jo! Too soon? Greva gor do, ne božo, do kuzine. Ok, ti povej. Potem bom pa še jevo, tako kot sem mlada, to bi zvičal, da sem kadil v avto. Ne rekel, škrat kadil. A si ti kupil avto, je on tebe, kaj je zdaj? Pišeš pesmi, ne? Balade, vse živo. Kaj pa V8-a bi si zaslužil eno balado? Mislim, če takole popasira, pa poje. Ne bi osnovna stvar v muziki je ritem, puls. Tako da je verjetno ta naša afiniteta do motorjev, zvoka motorja, ne? Ja. Nega, nega, dobro. Ta afiniteta, veš, te konstantnega pulsa, to dobimo, ko smo v mami še nerojenja, ne? Ker ti imaš stalno srce. Ja. Te srca. Človek, ki nima pulsa, ne more se z njim skupaj. Jaz imam dobro zvuk. Zvuk, dobro zvuk. Kaj bi bila tvoja prva misla, da se ti zbudiš jutri z jutri, pa ni več slave, da si anonimen? Ker mi se moramo priznati vsi, ki smo javno nastopamo. Tudi ti. Ja. Smo malo narcisi, smo malo nekaj ego se fila skozi tone. In sigurno to zanikati, da zgubiš to pozornost, se ogromno spremenil življenje, a ne? Jaz po mojem trenutku, ko bi začel padati, bi se omaknil. Ampak, a ni žalosten, da nismo dovolj modri, da se moramo tako dokazovati, ne? Ampak kako je v bistvu vse to je popolna fikcija, ker realno bi zdaj mi kot moški se ne vozila v tem avtu z V8 in šla na kosil, ne? Ja. Ampak bi bila v gozdu in lovila žival. In to smo si zdaj, ker te resnice ni več, smo si zmislili, predvsem moški, iluzijo, kako je en Jack, ki je direktor tam, en je zvezda, en je super kirurg. V bistvu je pa to sam iluzija. Zakaj je motor, recimo, meni bil vedno tak drive, ki rečejo adrenalin? Vse ni point adrenalin. Point je, da si najbližje temu, kar smo bili lovci v gozdu, kjer moraš gledati, s kje veter piha, a bo dež, a te kdo napade, ali ne, to je motor. In želimo to podoživeti. Mogoče čist podzavesno, a ne? Zelo veliki ljudi, ki so umetno napihneni. In takoj začutaš to umetno, samozavest ali pa naravno. Mislim, da vsi začuta to. Mislim, jaz jo začutam, ker sem mislim, da moram biti malo... Sem se toliko napušil v življenju, preden mi je nekaj uspel, toliko sem se jebal, ne? Da zdaj, ko to imam, ko smo 14 let v največjih dvorane polnimo, ne dovolim, da do tega ne bi spoštoval. Obenem je pa treba ohraniti spoštljivost do so ljudi, a ne? Sveda. Ne, da si zdaj prepotentni kreten, ne? In jaz bom do tega žal prezir, lej, sem žal, hvala Bogu, bom prezir. Ne padem na to, o, lej ga, koliko je frajer, naredil je 300 milijonov z manipulacijo. Lej, zame ni frajer. Zame frajer, moj vrtnar, ki pride v strunjan, se pogovarja, a točno ve, kje liste, kje je kjera pika na listu in zakaj, kdaj je treba tam zaliti, kako je treba odrezati, to je frajer. Čak, da gledam na začetek, od kje si sploh počel?
zdaj to prehaja. Jaz sem najprej počel na avto. Ja. Zelo pa se so še vedno. A Mercedes ima še? Imam Mercedes, ja. Nulo izrihti. Pa recimo BMW šestica mi je bilo všeč. Pa recimo hotel sem kupiti, in to mi je še zdaj žal, ne. Hotel sem kupiti, zmeri mi je bil všeč Ferrari 412. In vsi so govorili, ma dej, to je največji skret od Ferrarija. To je ono, to sploh ni Ferrari, to je skret. Ne, pa zmeri všeč za pogledati, ker tako špičast vse je vglad. In pa ga nisem kupil in najdražji bo takrat 28 jurjev. Ja. 28 jurjev. Ja. No in danes nič se nežga od 80. Ne? Ja, stari se vem. V treh letih. E kaj pa Carrera, recimo 993 Turbo, imaš ti še Porsche? Ne? Jaz sem bol 4S Carrera. Vem, ampak te Turbo ti so se prodajali za 70 jurjev, zdaj se bo po 300 jurjev. Jaz, jaz. Zdaj pa Defender je tudi zadnjo serijo, ki je zelo karakteren avto. Čak, da si, pa se pogovarjamo, da si, v dve leti nazaj? 3, 5, 2, 15. Recimo, če bi zdaj zadirkat kupil avto, bi Ketramo vzel, ne? Sti, to mene jebeš za ti, ne? Ne, res. Ne, me jebeš. In vzel bi, in bi vzel bi ne najjačega, onega, ta druzga, ne boš reči, da bi se imel 280 kon. Ki on, ki čist najhujši se mi zdi, da je neovlepil, ne? A ti veš, kjer je moj sanski avto? Ne, ne vem. Ja, Ketramo. Ja, no, vidim. In ga v en gospod v Gracu bi ga rad prodal. Ima še une, gre v desko, ima še une Martini črte. Zdaj vam idem na grad to pogledati? V grad. Ja, jaz sem 20 minut stran, priješ do mene, nekaj pojeva, pa gremo naprej. Gremo. No, cool. A si spomniš, da si na zadnje ful smejo? Kaj si smejo? Kaj mi je včeraj brat povedal, da ga je na kopališču v Škofji Loki, brat je starajan 50 let. Ja. Da ga je na kopališču v Škofji Loki prišel en 6-leten fantek, ki je tudi škof bi spuštala sosed. Ja. Pa me prinesel smrek, so dešečo za avto. Hvala, ne, moj brat rekel, hvala, si zelo prijazana, ne. Ja. Ne vreč, ki jo prinesel. In ta mamo reče, no, se če škrkol rabo, se kar oglasno. Ja, pa kako se pa na ovinkih ta avtomatika pa to dela? Ma se je še kar poslušal, veš, kaj je dosti pameten. Sam takrat, ko hitro peleš, jaz ne vraj širočega v tem primeru. Ampak je pa... Tega ročega pa nimajo. Majo. Je pa ful fajn, ki ima 10 stopen, pa je avto, školiko mi kur, stari. Avto cesta 8,5, navadna vožna med 11-12. Veš, koliko pa meni kur, fokus? Ja. 15. Čakaj sam, kako ti peleš fokus? Skos na pol. Jan ima voz fokus ARS, koliko časa ga imaš, stari? Ne, ni moj. Ne, ni tvoj, ampak voziš ga, koliko časa, za 2 meseca. Ja. In, koliko zadovoljen? V bistvu jaz sploh nisem... Pa brez jebancije zdaj. Da jaz sploh nisem vedel. Sploh ni šlo v mojo glavo te hot hatch in to jaz sem, ko nisem. In pol en friend pride z M5, ta novo BMW-em, in prav, da je bil z enim prijateljem od Rosija pri Rosiju. Frajer se pripedal s fokusom in so se vsi smejali, pa pisa s kemalo karkoli frajera. Ja. To so spisne. No je rekel, mislim, ker smo jete fajti, izvolite, kaj imate ključ, pa se pelite. Pol sem jaz rekel, lahko jaz to probam in sem probal in sem se tudi jaz ustavljal. Jaz sem slučajno lih na, sem šel po starih ovinkih iz Ajdovščine gor na Razdrto. Ja. In pred mano neka lih Carrera, mislim pa GTS, ta nova oranžna. Ja. Ne vem, koliko tist avto stane, 180, ne vem. Ja. In ja, na ovinkih ni mogel, ne šli. A veš, kako je fascinantno, da avto za to gnarja, kakor je. Ker nič ni duvancije, nič ni duvana, normalen avto. Ne. In te tako prese, in take vozniške užitke ti daj se, jaz sem res navdušen v tem avto. A veš, da mi probu jaz ta avto. A veš, da boš probu star, veš, da sem volan. Sam ne vem, koliko je kaj, ama to. Pa? Pa prejem zdaj pa to so. Ful red, lej. Čekaj, glede na to, da je toliko težek, se kar dobro drži, lej. Gledaj, imamo ful. A veš, da jaz pa ne znam po šrek vost. Ne? Ne. Ker, ja, zato ker nikoli zmeri svojimi avti se avtenom kaj razpolne. Čak, bratje. Ja, jaz pa sem zdajle na Kozino grem, v Mustangu V8 s prijateljem in je tak sound, da je pa čist konc, ne. Čau. Lih ta najlepši vlinki. Ne, ga malo prišilo. Vsi nervozni na formu. Mogu ga tam malo
šestletnega poklica, ki so prej so prinesel. Ampak res lepo se drži, ampak veš kaj je? Klubasa je, malo je ola guma, malo je ola guma čez. Saša Kapetanovič z Avtomagazina je rekel, v Mustangu se skos ležiš, malo se ležiš zato, ker je fajn, malo se ležiš, ker je dor motor, malo se ležiš, ker je narobe, malo, ker je cel avto nesmislen, ampak je v bistvu, ima največ smisla. Ne, seveda ima. A veš, kako želim reči, ne? Ampak zame športa na avto mora biti neko sredno. Se zdobno pa ti ketra, mam. Ja, ne razumem veliki, zato mi tudi fokus všeč. Ja. Ker fokus do neke mere to je, ne. Ne razumem pa avto, ne vem, SUV-ev, S-klas, ta velikih, ki ima po 600-700 kon. To ne razumem 600-700 kon. Zakaj? Vse se imela, nima vese. Mustar, ki je fajn za RS, se pravi, že je dober. Zdaj pa en vprašanje, ki je malo bezresen. No, dajmo. Nekaj si že čez dal. Ja. Če bi moral eno stvar, ali pa en nasvet, dati seb kot 18-letniku zdaj. 18-letniku zdaj. 18-letni Jan. Kakšen nasvet bi si dal? Da bod neočakan in daj si malo časa vzeti, ne prehitevati. Pa malo še počak, preden greš ven, da boš boljši, preden greš ven, ne. Ker sem šel ven z neumnost, ne. A drugače, generalno gledano, kaj obžaluješ sploh? Obžalujem, pa ne, zato ker ogromen je napak, ampak mi dajo plus pol pri interpretaciji, pri petju, pri vsebini, pri krvavosti. Ok. Ampak malo bi še počakal, ko sem bil star 18 let. Recimo, če pred 20-ih vam pa šel, bi bilo veliko boljše. Najstvari so tri. Najstvari so tri.